Frekvenca X. Radijski laboratorij na valovih znanosti. Lepo pozdravljeni na javni okrogli mizi Frekvence X, ki smo jo minuli četrtek pripravili na Inštitutu Jožefa Štefana, je bil naš cilj postaviti ogledalo znanosti danes. Večer mi je pomagal moderirati fizik dr. Luka Snoj iz Inštituta Jožefa Štefana in Fakultete za matematiko in fiziko v Ljubljani. Najni sogovorniki pa so bili dr. Alojzij Han iz Medicinske fakultete v Ljubljani, Nina Gunde Cimerman iz Biotehniške fakultete v Ljubljani, Sara Taljan-Drvarič iz Kemijskega inštituta, Tomaš Cvitar iz Fakultete za matematiko in fiziko in Tadej Troha Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Uvodni krog smo namenili v zgodovini poznanim zmotam v znanosti ter vprašanju, kako pogosto se znanost moti. Iz obsežnega nabora zmot, ki so jih prispevali gostje, nizamo primere iz astrofizike in medicine. Tomaš Cvitar in Alojzij Han. Vse je bilo narobe. Poglejte, Sonce je prišlo v središče pač vesolja, se je moralo iz njega posloviti, naša galaksija ni v središču, vesolje ni večno, vesolje na nek način je imelo svoj začetek, ima svoj razvoj. To so stvari, ki seveda so presenečenja, ki pa pomenijo evolucijo. To pravzaprav niso bile zmote, ljudje niso mogli vedeti. A ne, se pravi, na nek način znanost jo ni nič sram, da je kaj kdaj narobe. Tudi sam sem objavil en članek, da je neka zvezda, da vključuje neutronsko zvezdo, pa se je lepo skazal, da je črna luknja, ja, ampak nič hudega. Nisem mogel vedeti, je odgovor. To je tisto, ko se vedno potem vprašaš. In če nisem mogel vedeti, je smutiti človeško in znanstveno še toliko bolj. Doktor Han. Ja, medicina je itak polna drastičnih zmot, ne? Se pravi, v medicini se zmote žal štejejo z mrtvimi, recimo zmota v 50-ih letih s talidomidom, to je bilo pač neko zdravilo novo, ki je bilo kot pomirjevalo, oziroma potem so ga nosečence odkrile, da zelo fino deluje za to jutranjo slabost in v 5-ih letih se je okoli 10.000 otrok rodil brez okončine in z različnimi drugimi motnami. Ne. Se pravi, to je bila ena zgodba, ki je velika zmota, ampak zmota je zato, ker takrat v 50-ih letih, ko so uvedli novo zdravilo, so naredili sicer klinične poskuse, sem ni bilo, noben ni razmišljal, da bi to tudi na nosečnicah, se pravi, če neko zdravilo jemljajo nosečnice, da bi to tudi na nosečnicah poskusil. Zaradi tega je trajal potem 10 let, preden so to zdravilo v resnici potegnili stran in seveda od takrat je to normalen del kliničnih študij. Kako je torej z vprašanjem, če se je motiti človeško, kaj pa znanstveno? Sara Taljan-Drvarič, ki se sicer raziskovalno ukvarja z baterijskimi sistemi. To se dogaja vsak dan. To je nekako za mene osnova znanstvene metode. In jaz mislim, da če kaj, kar bi jaz rada, da bi poslušalci odnesli od te okrogle mize prav to. Torej, ti opraviš neke eksperimente in si postaviš hipotezo. In to hipotezo, na osnovi te hipoteze, osnuješ druge eksperimente, ki jih potem opraviš in s tistimi eksperimenti to hipotezo ali ovržeš ali pa potrdiš. A ne? In če si ovrgo, to pomeni, da si se zmotil. Ampak nič hudega, na osnovi novih eksperimentov postaviš novo hipotezo, se spomniš novih eksperimentov in pač to ponavljaš. A ne? Jaz mislim, da vsej po mojih izkušnjah v raziskovanju sem se zelo, zelo, zelo veliko krat zmotila. No. Zdaj, znanost ima seveda velik družbeni pomen, kot smo videli tudi, ko pride epidemija, ne, se obrnemo na znanost. Je pač žal ali ne, kot je rekel kolega Ihan, ne, pač to je najboljše, kar smo imeli. Ne. Druga ni bilo. Ne. Zdaj, dr. Gunde Cimerman, kako pa je znanost pridobila in ohranila to vlogo, ki jo ima, da se pač v času najhujše krize ali pa nevednosti pa se obrnemo na znanost? Ja, znanost je pa po mojem preživela zato, ker glede na vse, kar imamo, na vse zmote, ki se dogajajo v znanosti, še vedno vemo, da ima najboljši filtrirni sistem. V bistvu to, kar se prebije do tega, da postane učbeniški material, da se navežem na kolega, pride do te faze, ko gre čez res mnogo filtracij, od teh kritičnih recenzij, pa vse
v tistem trenutnem aktualnem času, ko se pišejo članki, ko se dogajajo raziskave, pa do tega, da čas pokaže, kaj od vsega tega se res obdrži, kaj pa enostavno odpade. In mislim, da nismo pogruntali še nobenega boljšega sistema kot to in ljudje, ko so v stiski, se še vedno zatekajo znanosti, tudi tisti, ki je sicer ne marajo. Kaj pa, če ugledni znanstveniki javno zagovarjajo stvari, ki so očitno napačne? To je zanimalo obiskovalca v dvorani, Saša Dolenca. Če nek Nobelovec, praviloma bo sicer potem Nobelovec, ki se vtika v področje, ki ni njegova specialnost, govoril neumnosti, je samo Nobelovec. Kar se sliši izjemno narcisoidno, kam sebe postavljam, ne, nikamor se ne postavljam, ampak argument velja, ne pa kdo ga je rekel. Ne. Velik del razprave smo se zadržali pri reviziji nedavnega obdobja koronavirusne pandemije. Časi so bili negotovi, stvari so se odvijale hitro, toda zdaj je že mogoče z jasnejšo distanco pogledati na ravnanje znanosti tedaj. Začenši z vprašanjem, ali je znanstvena skupnost odigrala svojo vlogo pri iskanju konsenza. Imunolog Alojzij Han. Raziskovanje, ne? O čemer, ki ga pogosto mešamo z znanostjo, ne? Raziskovanje za mene je nogometna Euroliga. Tako, ko gre v Euroligi za rezultate, za gole, za denar, gre tudi v raziskovanju za projekte, za članke v čim višjih revijah in to je igra raziskovanja. In ta igra raziskovanja dela krasne rezultate. Ampak se moramo zavedati, se o tem bomo verjetno govorili vseh stran poti te igre raziskovanja. Se pravi, jaz vem, ko sem bil najprej na začetku svoje kariere, sem bil v nek izjemno dobrem italijanskem laboratoriju, kjer je ta skupina prvič odkrivala ene receptorje, ki se imenujejo KIR in ki so danes v vseh učbenikih. Ne? Ampak potem po enem letu pa pol dela v tej skupini je prišel HIV in so naenkrat spremenili temo na HIV. Sem rekel, ste znoreli, pa vi ste prvi v svetu, tik do Nobelove nagrade, zdaj se boste začeli pa s HIV-om ukvarjati. Ja pa sem rekel, pa se ne bomo se začeli zares s HIV-om ukvarjati. Mi se bomo še vedno z istem ukvarjali kot prej, samo če so zdaj vsi projekti na tem svetu na HIV-u, bomo pač napisali okvir projekta na HIV-u, ma še vedno se bomo ukvarjali s tem svojim receptorjem in tako naprej. Se pravi, tudi v nogometni Euroligi igralci ne igrajo za to, da bi lepo igrali nogomet, ampak igrajo za to, da naredijo čim več golov, da dobijo čim več zmag, da je čim boljši rezultat in hkrati je s tem nogometu dober. Ne? In to nas je med COVID-om. Ne? Med COVID-om je bilo naenkrat ogromno denarja za raziskave, kar pomeni, da se je cel svet raziskovalni od humanistov do vsega usmeril v COVID. Producirala se je enormne količine člankov, ki so šli v vse smeri. Ogromno tega zdaj vemo je bilo zelo na silo. So se recimo kakšne stvari izkazale za veliko zmoto, da se je najprej trdilo na začetku COVID-ne dobe, to potem glede, pa se je izkazalo? Predvsem preveč tega. Mi v zdravstvu smo pa v resnici imeli do stropa bolnikov. Z boleznjo, s katero še nikoli nismo delali in seveda z stotinami člankov, ki so vsak hotel nekaj po svoje sugerirati, ampak so bili vsi raziskovalni članki. Tega konsenza, ki pa traja 2-3 leta, pa seveda je bilo iluzorno, ker s pacientom moraš nekaj narediti, ne moraš čakati 3 leta, da se sporazumeš od državnega do evropskega nivoja. Tako da to so bile te travme. Katere lastnosti znanosti pa so se med epidemijo izkazale kot izrazito šibke in kje je bila po drugi strani močna, je razmišljal astrofizik Tomaž Cvitr. Je en določen manko bil in ta manko se mu reče manko statistike. Namreč znanost je tako dobra zaradi tega, ker pravzaprav sledijo njene metode do neke mere iz evolucije. Evolucija rečemo v egalitarnih družbah. To pomeni, nimate avtoritete, ki s tem, kar ima že sivo brado in ne vem koga, lahko vse prav pove, a ne? Ampak imate pravzaprav igro preživetja. Igro preživetja seveda pomeni, imate več šans, da preživite naslednji dan, če boste statistično pravilno delali. Ne?
znanost nekak nekaj podobnega počenja in tudi v takih izjemnih situacijah, ne vemo kaj dosti o tem koronavirusu, ne vemo, kakšne so njegove lastnosti, pa se dajmo igrati. Dajmo se igrati statistiko, dajmo videti, kaj je od česa, kako odvisen, dajmo simulirati, dajmo narediti mrežni model, dajmo narediti sociološki model stikov in tako naprej. Hočem povedati, vsi skupaj, velik del strok bi mečken več pravzaprav moral imeti tako, kako bi rekel, prstnih vaj na temo statistike. To je tisto, kar sem jaz nekako opazil. Kako pa so se med epidemijo obnesle družboslovne in humanistične vede? Dostikrat se je namreč slišalo, da bi morale imeti več besede, da se kot družba ne bi toliko razklali. Pa so imele tudi pripravljene odgovore? Filozof Tadej Troha. Tukaj zdaj naknadno je že tudi med pandemijo, mislim že, ko je pandemija bila še bolj akutna in bolj resna, ne? Se je veliko poudarja v smislu, kako bi morala humanistika tudi zraven, pa da bi morala družboslovno znanost pripustiti zraven in ne vem kaj. Ja, se strinjam na nek način, ampak tukaj je, se mi zdi prišlo do enega po mojem nesporazuma, da je veliko družboslovja, preden se je vključilo na razno raziskovalne načine, priključe zraven z raziskovanjem, kaj pa vem, ne, nekih fenomenov starih ali pa ne vem kaj, ki v tistem trenutku res niso bili rekel, nujni, ne, je podarila neke formule, neke svoje fiksne ideje, tako da ne, a ne, neko svoje strokovna stališča, ki v tistem trenutku ja bi rekel, ok, dajmo tehtati, ne, kolega Hajn je govoril o pacijentih, ki so bili do stropa v bolnicah, a ne, mi bomo pa zdaj govorili o tem, kako je ključno se, ne vem, videti v živo, se dotikati, se poljubljati, biti, sobivati skupaj, ne, učiti se v šoli, imeti vse te stvari. To se drži seveda, ampak v tistem trenutku je se to tepelo z vsem možnim. A ne. In družboslovje, ali pa velik del družboslovja, ali pa humanistike, tukaj bom, tukaj so stvari malo prehajajo ena v drugo, a ne, mislim, da ni znal ponuditi kakšnega zelo produktivnega odgovora ali pa nasveta. In je potem prišlo do tega, da je skoraj bil vesel, skoraj bilo veselo družboslovje, da se je pandemija končala, ampak ne za tega, ker se je končala, ampak zato, da je, ker se ni svet zares podrl, a ne, da je lahko spet prišla v obdobje, kako rekel, v katerem lahko spet svoje strokovne formule, svoje fiksirane odgovore spet podaja, ne da bi prišla do kakršnega koli konflikta realnega v družbi. Ne? In je spet lahko govorila iste stvari, kot je govorila prej, ker zdaj spet lahko živimo v nekem smislu na isti način normalno kot prej. Ne? In je preživela to. In jaz se bojim, da se, če se iz tega ni nič naučila, ne? Na noben način prenovila za kakšne druge krize pa tako naprej, da ni od tega res nič odnesa in da in v tem smislu lahko rečemo, ja, da res ni bila prav pomoč. Še tole vprašanje, potem pa predam tudi Luki besedo. Doktor Ihan, prej se že omenila, ne, to toksično polarizacijo v družbi, pa tudi sami smo, naprimer, v novinarskih kolektivih čutili to, ne, da se je družba razklala, ne, da smo naenkrat postali, da smo se naenkrat postavili na okope, skoraj da nehote, ne. In ogromno je bilo teh očitkov z ene druge strani, podajali smo si, ne vem, skoraj da že kletvice se grdo gledali, ne, zaradi nekega tega našega odnosa do, recimo, do znanosti, ne. Če verjameš, si naš znanosti, če ne verjameš, si njihov, si heretik, si šipkejši in tako naprej, verjemite stroki, to smo danes že slišali, to izjavo, ne, ta neka nova religija znanosti se je vzpostavila. Kako ste vi dojemali, recimo, ne, kajti bili ste v središču vsega tega, bili ste tista stroka, ne, ki je, za sabo ste na nek način potegnili ljudi, ne, to, da so vam verjeli, da so sledili in tako naprej. Kakšen je bila, recimo, vaša pozicija, občutanje vaše pozicije v tem času? Je dokaj mučno. Torej, ni naraven položaj znanosti, da je tako v središču družbe, zlasti pa ne tako različnih interesov, ki so v družbi. Ne? Ker moramo vedeti, ljudje se niso prepirali zaradi virusa, se noben ga ne briga ta virus v končni fazi, razen mikrobiologov. Čeprav smo imeli tudi dvomljivce, ki so jasno trdili, da ja, ampak to so bili preperi zaradi svojega pogleda na svoje lastno obnašanje takrat. Noben se ni v resnici zanimal za virus, ker potem bi tisti v resnici bral o virusu, pa noben od teh ni bral o virusu.
Ampak če se vrneva ne, k tej poziciji, ne, med eno in drugo stranjo, med to hudo polarizacijo. Ta polarizacija je v bistvu družbena polarizacija. To ni polarizacija glede znanstvenih dejstev. To je polarizacija glede interesov, v katere je epidemija prišla vmes. Nekaterim je bilo všeč, pa niso bili znanstveniki, da je bilo to epidemično vzdušje na nek način. Večini je bilo pa izrazito antipatično in to je bilo to. Potem pa smo različno narejeni tudi. Se pravi, te konstitucije osebnostne, jaz mislim, da imajo tle ogromno zraven in tudi zato iz tega sklepam, ker potem iste osebnosti se potem ponavljajo pri odnosu do COVID-a, pri odnosu do nekih podnebnih zadev, pa pri odnosu do zarote v zvezi z oddajniki in tako naprej. Se pravi, pa isti ljudje, na primer, so za to, da bi se javno šolstvo se ukinilo, kar je mingrede, javno šolstvo je po mojem važnejše kot znanost. Javno šolstvo je po mojem tista osnova civilizacije, brez katere smo nič. In jo imam po prioriteti daleč nad znanost. Znanost je fino, če je, ampak bi bila tudi, če ne bi bila javna znanost, bi jo pa firme delale, pa bi nastala neka igra. Če pa ni javnega šolstva, pa razpademo na une gospodarje, na sužne in tako naprej. Zdaj smo ugotovili, da ima znanost v kontekstu sodobnega časa pa hitrih sprememb, tudi epidemija COVID je bila tukaj, je bilo treba hitro odreagirati, ima precej izzivov, ne. Doktorica Drvarič-Taljan, zdaj, mi imamo ta znanstveni pristop je star nekaj stoletij, ne, in zaenkrat je deloval čisto v redu, da, spodobne rezultate so bile zmote, ampak napredek pa je bil na dolgi skali dosežen, ne. Zdaj pa imamo danes izzive, ko imamo zelo hiter pretok informacij, praktično na milisekundni skali po celem svetu, imamo izzive lažnih novic, umetno inteligenco, ki je sposobna kreirati neskončne količine informacij. Je ta znanstveni pristop še smisel? Je še sposoben odgovarjati na te izzive? Seveda. Znanstveni pristop, tale znanstvena metoda je najboljše, kar imamo. Je pa res, da je počasna. Kar je po mojem tudi prišlo zelo do izraza v času pandemije. Ves ta razvoj dejansko pomaga pri tem, da izboljša tehnike in pristope. A ne? Torej, če so računalniki hitrejši, lahko pridemo hitreje do nekih izidov, simulacij, karkoli. Imamo boljši pretok informacij, imamo boljše izmenjave informacij po celem svetu. A ne? Torej, na nek način je to tudi izboljšalo hitrost raziskovanja, bom rekla. Ampak mislim, da se znanosti ne da priganjati. Ne prideš do enako kvalitetnih rezultatov. A ne? Ker potem imaš take, kot je dr. Han omenil, pač enostavno, če je potrebno to čim hitreje ugotoviti nekaj, pač prideš enostavno do tega, da so nekatere rezultati oziroma zaključki, tako bom rekla, ne, eksperimenti, rezultati niso nikoli napačni. Eksperiment je pravilen, vedno. Lahko so pa naše, torej, naše interpretacije tega napačne. Ne. In enostavno, ljudje, kot smo narejeni, traja čas. Tako. Je pa zdi izjemno pomembna ta vaša misel, kaj pa, če nekdo pri teh računalnikih zna na vsaka pol leta spreminjati to, kar je bilo prej pandemija, če zna cel svet zaangažirati v eno smer, pa čez pol leta v drugo smer, pa čez tri četrt leta v tretjo smer, tako jaz razumem to vas. Ne? Impulzivno, ja. A ni tako, da pa skoraj da na milisekundni skali, pa ne na milisekundni, na dnevni skali, smo pa sposobni zavrniti stvari. To je tisto, kar je bistveno. V mojem mailboxu je zelo velik zanimivih idej, ki jih zavrnem v eni sekundi, ponavad probam seveda civilizirati in človeku ludno primerno napisati, zakaj to nekako ne bi šlo, a ne? Ampak znanost je sposobna zavrniti stvari, potrditi pa traja, ja. Ker potrdiš itak nikoli nič, gre samo za to, koliko časa se zaletavaš v zid in ko je že za dosti časa, pa rečeš, ma dober, pa naj stoji, no, če je že tok trden, pa potem začneš malo verjeti v to, pa pride nekdo drug, pa ga seveda z boljšim buldožerjem zruši, ampak zrušati znamo stvari. Ne? In tukaj smo pa pravzaprav zelo uspešni in rušati so tudi članki, jo, seveda. Rušati je tudi delo. In to počnemo, cel čas falsificiramo ideje in seveda nič osebnega, ampak to je naš posel. Ne? Dr. Gunde Cibermann, mogoče veste, bi zdaj, ko imamo nove okoliščine, še rabijo znanstveniki, nove veščine,
da lahko krmarijo v tej zapleteni krajini informacij, dezinformacij in še vedno, da ohranjajo seveda to znanstveno integriteto? Vsekakor sem tega mnenja, ja, da potrebujejo tudi nove veščine, čeprav so, bi rekla, mnogim znanstvenikom malo odveč, zato ker smo tako resnično pretirano zaposleni vsi v tem poslu. In te veščine so te mehke veščine, ki jih nekje zastopa danes tukaj kolega. In sicer ena njih je komunikacija, ki je vsekakor pomembna in to način komunikacije, kjer daješ vedeti sogovorniku, ki ni z tvojega področja, da ne sediš na nekem slonokoščenem stolpu in gledaš zviška nanj, ampak da se trudiš nekaj razložiti v jeziku, ki bo razumljiv. In moje izkušnje, na primer, z mediji so take, da pred vsakim pogovorom, ki sem ga imela, so mi novinarji upozorili, pa da ne boste preveč zakomplicirali. To je bilo to prvo. Sem rekla, ne, ne bom, se bom potrudila. In, ampak to je že tak predstrah naprej, ki se pojavi. Zaprav, v tem smislu moramo seveda veliko početi. Tukaj se bi spomnila, da je to tudi naša dolžnost, ker nas konec konca družba plačuje. Zdaj, bi pa se navezala mečkar, ko ste mi rekel, kar se tiče novih teh sposobnosti, na nekaj, na eno sposobnost, ki mi pa ni všeč in za katero mislim, da družba trenutno zahteva od znanstvenikov, od raziskovalcev in po mojem mnenju vodi v napačno smer in se navezuje na to, kar smo se prele pogovarjali, da se od znanstvenikov pričakuje instant rešitve, instant odgovore. Vse izjemno hitro, v dveh minutah zajed bistvo in to tist trenutek, ko nekdo vate izstreli neko vprašanje. Te veščine so povezane z, rečemo, show biznisom, recimo. Tam si lahko sproščen, tam se lahko na ta način pogovarja. Mi pa, če želimo v resnici povedati nekaj prav, potrebujemo le kakšno minuto več za razmislek. In ta oblika reklame, ker to je v bistvu reklama, ki se jo usiljuje znanstvenikom vse vprek, nima nobene veze s tem, kar sem prej rekla, da poveš nekaj na nek odprt način, razumljiv način. In cela ta instant kultura je zoprna in posiljujoča in jo vidimo na vseh področjih in se mi zdi, da bi to lahko bila tudi res vloga humanistike, da se mogoče začne tudi s tem aspektom ukvarjati, kako to komunikacijo malo spremeniti, glede na to, s kom se pogovarjamo. Ne? Se pravi, ne samo izsiljevati nekaj. Treba pa je jasno in kritično pogledati v sistem delovanja znanosti, ki dostikrat ni več le pot sledenja radovednosti, ampak predvsem cilj nabiranja sredstev s pisanjem projektov, ki bodo morda le sami sebi namen, je opozoril Tadej Troha. Medtem se pa zna zgoditi, da si pa pozabil na to, da moraš zdajle delati nekaj. A ne? In v bistvu dobiš nek ta nadomestno fantaziranje o tem, kako boš ti priden, ne, čez 3 leta, pa tako naprej, kako boš nekaj delal, izgubiš fokus iz tega dela, ki bi ga moral zdaj upraviti in celo fokus od načrtovanja tistega dela, ki bi ga moral ti in tvoji kolegi početi v tistem trenutku. Tako da tle, ne, kako se ujameš, ne, mislim, že s tem, takoj, ko narediš malo koncesije temu sistemu, malo, ko greš en korak preveč, si pa postal del ene, ja, ne vem, morda si samega sebe naredil nekaj zares neuporabnega. Ne? Ne nekaj, kar rečeš, ok, kot rečemo, znanost ni nujno uporabna, ali pa tudi filozofija ni nujno uporabna, služi pa nečemu, ne vem, ne? Kako bi rekel, posredno pa bo neke rezultate slejko prej bo proizvedla, ne? Ampak si res točno tist, za kar te imajo ljudje iz ceste, ne? Ker rečejo, te pa kar nek denar dobivajo, pa sploh ne vejo, kaj počnejo. Ne? Če samo izpeljem iz tega vprašanja naprej, ne, znanost je pač v nekem družbenem polju, ne, funkcionira v kombinaciji, v sodelovanju, v razmerju do drugih, recimo, agentov. Zdaj, težava v tem, na našem 21. pa že v 20. stoletju, ne, se izrazito kaže ta odvisnost od znanosti od kapitala, kapitalizma, upletanje politike vanjo in tako naprej. Kako, dr. Ihan, recimo, vi gledate na ta razmerja znanosti s politiko, s kapitalizmom, s tem, da je pač morda močno ogrožajo njeno neodvisnost, samostojnost, avtonomijo? Vsak družben ekosistem ima pa svojo igro. Ne? Se pravi, tist, kar je pri tej igri dober, je, da je pravzaprav praktičen na celem planetu, se pravi, v vseh državah imamo močno to javno financirano znanost. To je osnova, kar pomeni, da je na svetu recimo 10.000 znanstvenih skupin, ki se ukvarjajo z nekim imunološkim področjem. In ni boljšega garanta
neke neodvisnosti, kot je to. Kaj ti 10.000 skupin se ne bo nikoli zmenil med sabo, da bi na nek način pristransko nekaj forsiral, ker take enotnosti sploh med raziskovalci nikoli ne dosežeš. Ne? In zato je to pomembno vizavi, naprimer, kaj se informacije pri nas v medicini. Ne? Farmacija pa je zelo močna, ne? In farmacija v današnjem kapitalizmu vemo, da se pravzaprav, čeprav zgleda veliko farmacevskih podjetij, ampak v resnici kapitalsko je pa to ene 5-6 konglomeratov, ki pravzaprav si natančno razdelijo celo področje. Se pravi, ampak tukaj le imam vprašanje, kako se ne izigrati takim sistemom kot znanstvenik ali pa kot znanost, ne, ki je... Se rečem, če so ti javni sistemi, ti sistemi so edina garancija, zato ker se enostavno 10.000 ljudi ne bo nikoli v eno smer nekaj zmenil. Sploh, če veste, kako je na konferencah, tam vsak želi uživati, če nekaj nasprotnega reče, pa je pri tem originalen. To je lastnost v znanosti. Medtem ko farmacija ima pa to moč, da forsira neke študije in tudi vsi, ki smo že delali s farmacijo, vemo, da tam tudi podpišeš. Farmacija na nek način izbira, kaj bo dajala ven. Ali kot sklene? Enostavno nobena skupina interesna niti daleč ni tako močna, kot je ta združena znanost. Zdaj, vi ste tukaj omenjali zdravila, ne? Znanost lahko seveda, rezultat raziskave je tudi zdravilo, ki je nek neposredno uporaben produkt, vsi se s tem strinjamo, ne? Ampak poleg tega pa znanost lahko tudi ponudi človeštvo vrednote, ne? Namreč te vrednote, ki pripeljajo do razvoja znanosti in do razvoja zdravil, in te vrednote bi lahko strnili v upoštevanje objektivne resnice, poštenost do svojega dela in dela drugih, spoštovanje drugih, zavračanje dogem, zavračanje avtoritet, preseganje socialnih, rasnih, nazorskih razlik med ljudmi, zauzemanje za dobrobit človeštva. Vse te vrednote, ki so nekako inherentno vgrajene v znanost, ne, tudi to bi lahko nekako mi znanstveniki ponudili človeštvo, ne samo neke izume, gadžete, zdravila in podobne zadeve. Ne. Pa bi zdaj končali z nekim vprašanjem. Znanstveniki kot družbeni akterji. Kakšna je po vašem mnenju vloga znanstvenikov? Bi morali poseči v družbo, bi morali nekako vrniti družbi to, kar je družba v njih vlagala in kako sami osebno razumete sebe in vašo vlogo kot družbenega akterja? Dr. Cvitr. Jaz mislim, da zelo pomemben del znanstvenega bivanja je tudi dejstvo, da vračaš družbi. V tej racionalizaciji in tej divji dirki za projekti seveda ljudje racionalizirajo svoje obnašanje. In potem ne bo nihče več šel na radio ali pa na televizijo, zaradi tega, ker to je zguba časa. Ker ne gre za 10 minut, ko si tam, gre za to, da so še 3 ure prej razmišljaka, pa mogoče en dan razmišljaš o teh stvarih nekje v ozadju in gor in dol. Zgubljaš čas. Tega ne počneš. In zaradi tega nenadoma potem dobimo to popolnoma dve ločeni sferi. To se v veliki meri dogaja marsikje po zahodnem svetu. Slovenija je tukaj le kar v redu, zaradi tega, ker smo zadost majhni, ker nimamo požarnega zidu PR služb. Večinoma imate PR službo, ki nima interesa informirati javnosti, ampak ima interesa promovirati lastno inštitucijo za to, da bo dobila več denarja. Tako da treba bi bilo sistemsko verjetno še spodbuditi to možnost razdajanja, kaj ti nezanimiv tem čisto preprosto ni. Ne? Pravi, če prav razumem, vi vašo vlogo vidite predvsem v promociji znanosti. Pa... Promocija znanosti, obenem pa tudi jaz mislim, da sicer dober znanstveniki znamo biti precej ostri v komunikaciji, direktni v komunikaciji, mogoče tudi smo grobi komu, a ne? V mojem znanost mora posešti tudi v kakšne družbene probleme, ki se dogajajo in seveda tukaj le, dobro, smo lahko aktivni državljani kot vsakdo, ampak obenem, če imaš pa neko ekspertizo, ki lahko pomaga pri neki, rečemo temu, strokovni odločitvi, ne vem, glede energetika ali ne vem česa,
tudi če nisi pravzaprav specialist za energetiko, če imaš pravzaprav razloge, da boš nekaj trdil, potem jaz mislim, da je tvoja dolžnost, kaj ti si plačan od družbe, da to tudi javno poveš in se seveda s tem izpostaviš, verjetno tudi komu zameraš in da se ne pogovarjajo samo politiki ali pa tehnokrati, ampak da se pogovarja pravzaprav tudi druga srednja, ki pravzaprav na prvi pogled si to ne bi bilo treba, pa mislim, da bi ji bilo treba. Ne? Skratka, to je naša dolžnost po mojem. Frekvenca X. Radijski laboratorij na valovih znanosti. Povzetek okrogle mize, ki smo jo pripravili, je s tem pri koncu. Celotno pa lahko slišite na podcastu Frekvence X. Vsem, ki ste se nam pridružili na Jožefu Štefanu, se najlepše zahvaljujem za tolikšen obisk in zastavljena vprašanja in upam, da razpravo kmalu nadaljujemo. Večer sva povezovala Maja Rate in fizik Luka Snoj, najni sogovorniki pa so bili Alojsi Han, Nina Gundec-Zimmermann, Sara Taljan-Drvarič, Tomaš Cviter in Tadej Troha. Oddajo je posnel tonski mojster Damjan Rostan.